Pozdravljeni in dobrodošli v Mestni knjižnici Ljubljana na tretji izvedbi aprila v MKL, Mestna knjižnica Ljubljana, inovativno za vas. Predstavili vam bomo nekaj dobrih praks v obdobju dveh let, 2015 in 2016. Dobre prakse so pravzaprav metodologija, za katero se je pokazalo, da najbolj zanesljivo vodi do želenega rezultata. Veseli smo, še posebej pripravljalci programa, da ste našli dovolj zanimivih vsebin in se podali na včasih kar dolgo pot do Ljubljane. Povabili smo vas v Zalog, z ledenim soncem obsijanim vzhod Ljubljane, da vam pokažemo našo novo knjižnico, pa še najbrž parkirali ste lahko brez težav. Preden pa začnemo zares, naprošam za uvodni nagovor direktorico knjižnice, gospo Jelko Gazvoda, prosim. Hvala lepa, Simona. Upam, da se sliši tole, se sliši. Pozdravljeni, dragi kolegice in kolegi, pozdravljeni kolegi iz drugih knjižnic, pozdravljeni moji sodelavci. Vesela sem in tudi Simona je vesela, da se nas je zbralo, kar je potrebilo danes. In še bolj bomo dobre volje, če se bo razvila debata, razgovor, pogovor, izmenjava izkušenj v času razprave ali pa med odmori. Moram priznati, da sem tale svoj nagovor pisala še danes zjutraj, ker enostavno je toliko stvari, da ni bilo prej ravno veliko časa. Tako da, ja, mogoče tudi pod vtisom tega sem se pač usmerila na to, kar bom zdaj le povedala. V glavnem bi pa rada rekla, da se v mestni knjižnici želimo učiti od vsakogar, ki dobro dela in ima zanimive ideje. Želimo si tudi sodelovanja na čim več področjih, tako na našem knjižničnem območju, kot tudi širše, kjerkoli po Sloveniji. In ravno zato je danes tukaj prisotnih tudi veliko mojih sodelavcev, sodelavcev mestne knjižnice in upam, da se med vami, torej tistimi, ki ste iz MKL in tistimi, ki prihajate z drugih knjižnic, ustvarijo kakšne dobre in zanimive povezave. In tako je danes po dveh letih spet tista sreda, ki ni sicer strokovna sreda. Ta je bila in sicer ena zelo uspešna prejšnji mesec. Danes je torej sreda sredi aprila, dan za april v MKL. Ta dan smo si zamislili pravzaprav kmalo potem, ko je Mestna knjižnica Ljubljana začela delovati kot enotna knjižnica, ker smo namreč videli, da nam tako nekako vsakodnevno skupno delo vedno znova prinaša in nanaša, nadgrajuje nova znanja. Dobivali smo iz dneva v dan več izkušenj, te pa so kmalo začele rojevati nove ideje. In včasih te nova zamisel najde kar sama. Drugič jo dobiš v pogovoru s sodelavci ali kolegi iz drugih knjižnic, na kakšni konferenci, ali v prebiranju strokovne revije, ali na spletu, pa tudi v kakšnem strateškem načrtu, pa celo v kakšnem nacionalnem programu. Človek bi mislil, da je to pretakanje idej nekaj samoumevnega, ampak ni. Takšna pretakanja je treba spodbujati in naj bi imela res še poseben smisel, kadar gre za partnerstvo ali prenos projekta v drugo okolje. Dodano vrednost pa projekt dobi, kadar ga nadgradimo in obogatimo z novimi dodanimi vsebinami ali kadar na njegovi podlagi ustvarimo nekaj novega ali kadar nas en projekt spodbudi za nastanek nečesa čisto tretjega. To se vse dogaja nekako izven nas in prehaja pač v naše zamisli postopoma. Kot povemo vsakič na tem dogodku, je smisel današnjega srečanja deljenje dobrih praks, to je bilo že rečeno pravkar,
nič posebnega v bistvu. Nekaj, česar smo navajeni tudi na drugih konferencah. Zdi se mi celo, da odkar v mestni knjižnici prirejamo tale naš april, se veča tudi število podobnih srečanj v drugih knjižnicah. In to ne more biti drugega kot super. Gre za učenje v praktičnih primerih, gre za povezovanje, strokovno sodelovanje, tkanje prijateljskih vezi med knjižničarji in na koncu za napredek celotne stroke. Knjižničarstvo tudi ni meja. Knjižnice po vsem svetu rade objavljajo svoje projekte, razne dosežke, navodila, smernice in podobno, do katerih so prišle pri svojem delu. In še več, to delajo prav z namenom, da bi jih kdo posnemal in širil pridobljeno znanje na svojem terenu. Skratka, gre za druženje, ki je prijetno in hkrati koristno, ker temelji na praksi, izkušnjih in tudi predvidevanjih. Če boste torej danes kaj konkretnega, koristnega ujeli med predstavitvami, ki smo jih pripravili, bo pač naš namen dosežen. Sicer je pa letošnja, no pa že nekaj časa prej, glavna tema v mestni knjižnici so pravzaprav mladi. Mladi odrasli. Ugotovili smo namreč, da zanje skoraj, da nimamo vsebin. Že leta ugotavljamo, da mladih ne moremo pritegniti v knjižnice, ker v srednji šoli enostavno nehajo prihajati, tudi če so bili prej redni bralci. Ugotovili smo tudi, da ugotavljanje samo po sebi ne pomaga dosti, treba je preiti k dejanjem. Kako torej oblikovati programe za mlade odrasle? Za zdaj nekako temeljimo na tistem, kar smo v preteklih letih že ustvarili. Ob tem iščemo področja, ki mlade zanimajo in razmišljamo, kako jih vključiti v razvoj programov. Odločili smo se namreč jih povabiti zraven, da sami pripravljajo vsebine, ki so jim zanimive. Razmišljamo tudi o spodbudah, o tem, da jih za uspešno udeležbo na projektih na nek način nagradimo, ampak kaj je v resnici končni cilj? To, da ostanejo ali postanejo redni bralci, zlasti književnosti. Kajti to, da mlada oseba redno bere, je garant za njeno aktivno vključenost v družbo in uspeh v življenju. Ne edini res, ampak eden od večjih. Ali bomo sposobni to res doseči, je pa drugo vprašanje. Tekmujemo namreč s sodobnimi medijskimi napravami, ki omogočajo lahkotnejši pristop do zanimivih tem, čeprav po drugi strani povzročajo tudi zapiranje mladih pred realnim svetom in jih usmerjajo v velikokrat samotno življenje na spletu. No, za Ljubljano sicer velja, in to smo zapisali v smernice za delo z mladimi, ki bojo kasneje tudi predstavljene, da tukaj živi 13 tisoč približno mladih, članov starostne skupine med 15 in 19 leti, in ti predstavljajo 11% vseh aktivnih članov mestne knjižnice. Iz podatka tako sklepamo, da imamo v mestni knjižnici 8900, skoraj 9000 aktivnih članov, ki pripadajo tej starostni skupini. Ocenjujemo pa lahko, da je še enkrat toliko odraslih, mladih odraslih med 20. in 25. letom. No, ti prvi, ki so bili prvi omenjeni, predstavljajo 7% vsega letnega obiska v knjižnici in opravijo 4% letne izposoje. Sposodijo si 4,7 gradiva za odrasle in 2,75 gradiva za mladino oziroma otroke. In to so pomembni podatki, torej le dobra 2 ali slabe 3% gradiva, ki naj bi jim bilo prvenstveno namenjeno, in skoraj enkrat več gradiva, ki je namenjeno odraslim. In iz teh podatkov lahko sklepamo, da posegajo po gradivu, ki ga ima knjižnica v oddelkih za odrasle. Podatek bomo morali skrbno uporabiti pri načrtovanju fonda gradiva, ki bo namenjen izključno tej skupini mladih. Tukaj imamo težavo pravzaprav standardom, z UNESCO standardom, ki opredeljuje od kdaj do kdaj je nekdo otrok, a ne? In sicer opredeljuje pač do 18. leta starosti. Če se spomnite, pred časom
so bili otroški oddelki oziroma mladinski oddelki tja do 15. leta. Ne? Sedaj pa imamo recimo članarino za otroke brezplačno do 18. leta v skladu z to definicijo UNESCO, ki je pravzaprav zagonjena tudi v našem zakonu o knjižničarstvu. No, mestna knjižnica ima sicer še največ aktivnosti za mlade, torej od potopisnih predavanj, filmov, glasbe, stripovskih delavnic, ustvarjalnih delavnic in podobno. Ampak tudi pri nas je pravzaprav večina dejavnosti namenjena bodi si odraslim, bodi si otrokom. Mladi nekako manjkajo. Moji sodelavci v smernicah zato ugotavljajo, kar bo predstavljeno, kot sem rekla, da je pri načrtovanju in izvajanju dejavnosti za mlade participacija nujna. Njihova participacija. Vključiti jih nameravamo usnovanje vsebin, jih soočiti z družbeno realnostjo in z njimi soustvarjati vsebine, ki jim bodo dajale ustrezne mehanizme odzivanja na družbeno realnost. In poleg tega se tudi zavedamo, da so zasedeni šolskimi in obšolskimi dejavnostmi in jim morajo odhodi v javno inštitucijo pomeniti pridobivanje izvenšolskih znanj in informacij, v glavnem preko sprostitve in zabave. Seveda tudi tukaj je treba opozoriti na splošni problem, ki ga imamo v naših knjižnicah, tudi pri odraslih. Namreč, kako priti do neuporabnikov? Število mladih, ki lahko participirajo pri oblikovanju vsebin, je namreč omejeno. Govorimo o manjših skupinah mladih, ki so že združeni, na primer v neke skupine, društva, interesne povezave, šolske razredne skupnosti in podobno. In ti se potem tudi, če pridejo v knjižnico, posvetijo skupaj v neki manjši dokončni skupini, ne, reševanju nekega problema. Kaj pa drugi? Kaj bo pritegnilo druge in kako bomo s temi vsebinami, ki jih bodo mladi sami ustvarili, pritegnili poleg njih samih še koga drugega? Govorimo namreč, kot sem prej rekla, o več tisoč mladih ljudih, več kot 10 000 mladih ljudih. In Google generacija je trdno prepričana, da lahko vse informacije in podatke pridobi samo z 2-3 kliki na spletu. In zato si moramo priznati in se že vnaprej zavedati tudi možnosti neuspeha. Treba si je priznati, da so nam ti mladi težko dosegljivi. In prav zato pravzaprav zelo podpiram idejo, ki so jo kolegi razvili v smernicah, namreč, da bi za delo z mladimi, odraslimi nujno potrebovali posebej usposobljene knjižničarje, tako kot jih imamo za otroke. Ker tak knjižničar bo moral resno slediti vsebinam, ki mlade zanimajo, ne samo tako približno, a ne? Slediti bo moral razvoju in pa predvsem uporabi novih tehnologij in bo znal mlade navdušiti za to, da je branje in da je nositi knjigo v roki po mestu zadnja moda. Kot je v posebni brošuri k letošnjemu pomladnemu branju napisala naša kolegica Veronika Nevenčeč. No, in tudi nekaj drugih tem, prav tako zanimivih, bo danes na programu. Večinoma so posvečene učenju in izobraževanju v vlogi knjižnice. To je pa druga velika tema, s katero se v MKL-ju ukvarjamo že vsa ta leta. Če smo lani na konferenciji Knjižnica srce mesta rekli, da so knjižnice multifunkcijske, multifunkcionalne organizacije, pa je vseeno treba poudariti, da so v prvi vrsti izobraževalne. Vse, kar delamo, je povezano z informacijami, učenjem, znanjem, kreativnostjo in življenjsko kulturo ter usposobljenostjo uporabnikov za življenje. Tem je naš smisel, ki mu bomo sledili. Tako, želim vam torej prijeten dan v mestni knjižnici in vas vabim k aktivni razpravi še enkrat, pa kasneje tudi še k ogledu naše nove knjižnice Zalog. Hvala. Hvala direktorici za spodbudne besede in dobre želje. Nekaj tehničnih napotkov.
Program je razdeljen na 5 sklopov, po prvih dveh je razprava in polurni odmor za kavo, prav tako je razprava načrtovana po 5. sklopu. Med gradivi, ki so vas pričakala na sedežih, sta tudi dva povsem sveža dokumenta. Promocijski verziji poročila o delu MKL v letu 2016 in novega strateškega načrta za obdobje 2017-2021, ki smo ga poimenovali Povsod v mestu in bo zaznamoval naš razvoj v naslednjih 5 letih. In vsekako smo nam tudi zelo ponosni. Naprošamo vas, da se podpišete na listo prisotnosti in izpolnite evalvacijski vprašalnik in ga oddate v škatlo ob vhodu v dvorano. Prav tam boste vzeli tudi potrdila o udeležbi. Če kdo potrdila ne bo prijel, naj prosim stopi v stik z našim učnim centrom. Na koncu vas vabimo na vodeni ogled knjižnice Zalog. Dogodek tudi snemamo in ga bomo objavili v multimedijskem centru na našem YouTube profilu. Današnje predstave ne bodo usmerjene v kaj in kdo, ker to lahko preberete v zbirniku kratkih vsebin in avtorjev. Zanimalo nas bo predvsem zakaj. Zakaj so predstavljene vsebine zanimive in uporabne tudi za druge knjižnice, kako jih le-te najlažje prenesejo v svoje okolje. Predstavitve so kratke, za bolj poglobljene informacije se lahko kasneje obrnete na avtorje. Morda malo preseneti veliko število predavateljev. Želeli smo v predstavitve vključiti čim več kolegov, da se vidi, kje je pravzaprav kapital knjižnice v sodelavcih. Eden od načinov za udejanjanje strateških ciljev knjižnice je tudi oblikovanje smernic za pripravo storitev za različne ciljne skupine. Smernice so vedno namenjene praktični rabi in dobrodošel pripomoček za oblikovanje storitev tudi v drugih splošnih knjižnicah. Vse naše smernice so objavljene na spletni strani knjižnice pod informacijami javnega sektorja. V knjižnici smo v letu 2016 oblikovali 3 smernic za ciljne skupine, ki poleg opisa in značilnosti ciljne skupine prinašajo primere dobrih praks. To so smernice za mlade, starejše in brezposelne. V mreži knjižnic MKL je zelo veliko število območnih enot, krajevnih knjižnic, postajališč Bibliobusa. Zato je pomembno, da so storitve čim bolj poenotene, saj imajo vsi prebivalci mestne občine Ljubljana in okolice pravico do enakih storitev. Začeli pa bomo z najmlajšimi. Nataša Grubar-Praček, vodja knjižnice Bežigrad, nam bo predstavila projekt Povezana, ki se umešča v koncept knjižnice za družine. Knjižnice, kamor hodijo družine po gradivo, se učiti in raziskovati, pa tudi igrati. Rok Dežman, vodja Trubarjeve hiše literature, bo predstavil smernice za mlade, ki, kot ste slišali, so ciljna skupina, po kateri v knjižnici najbolj hrepenimo. Naše izhodišče je, da sta prav kultura in umetnost tisti področji, kjer lahko mladi razvijajo svoje raznolike ustvarjalne zmožnosti. Smernice za starejše in brezposelne vam bo predstavila kar današnja usmerjevalka programa. Nataša, izvolite. Lepo pozdravljeni še mojim imenom. Začenjam današnji dan, ne, in sicer z ciljno skupino, najmlajšo našo ciljno skupino, se pravi z otroki do 1. leta, ne, oziroma najmlajšimi in njihovimi družinami. Zato smo tudi oblikovali projekt Povezana, oziroma sklop predavanj, prireditev za starše in majhne otroke. Tale stavek iz našega strateškega novega načrta, knjižnica namenjena vsem, je prostor za nova znanja in spoznanja. Med vse seveda sodijo tudi najmlajši. Ciljna skupina, majhni in njihovi starši, kako jih povabiti v knjižnico, kaj si želijo, kaj pričakujejo, kako jih povabiti, se pravi, da bodo prišli, uporabljali knjižnico kot prostor in tudi naše gradivo. V vseh naših načrtih za prenovo knjižnic se tudi dotikamo družine z majhnimi otroki,
in kaj njim nuditi. Predvsem temelji knjižnica za družine na spodbujanju celih družin k obiskovanju, spodbujanju branja, aktivnemu preživljanju prostega časa in obiskovanju naših dejavnosti. V knjižnici Bežigrad je ta skupina nekako evolucijsko postala del nas. V enem trenutku pred parimi leti je kar 6 naših sodelavcev imela otroka do prvega leta starosti, to pomeni četrtina sodelavcev naših. Zato smo tudi bili bolj pozorni, bolj empatični v te skupine. Pa še naša kolegica, ki je socialna delavka, diplomirana, študentka psihoterapije in mama 3 predšolskih otrok, ne, nam je tudi potem pri tem pomagala, da smo lahko tudi to strokovno peljali. Kaj sploh lahko nudimo najmlajšim? Gradivo. V knjižnici imamo igroteko. Igroteka v Škerlu bo drugo leto praznovala 30 let. Skoraj 2000 iger in igrač imamo. In še 2 manjši igroteki za Bežigradom in Škofljici. Potem naše igroknjige oziroma kartonke so tudi namenjene najmlajšim. Tudi iz skupine slikanic smo dvojili in posebej postavili slikanice, ki so namenjene otrokom do 3. leta starosti, se pravi enostavnim, slikovno bogatim slikanicam, primerni za to starost. In uredili tudi primeren prostor. V knjižnici smo poiskali tak prostor, postavili vse gradivo skupaj, nakupili še blazine, otroci zelo radi gradijo hiše, sezujejo čevlje, jih pospravijo na poličke in se igrajo v knjižnici. Za starše seveda gradimo tudi zbirko, knjižnica za starše, priročniki za, predvsem za vzgojo in nego otrok. Promocija branja seveda teče preko vseh teh gradiv. Pripravljamo bralne sezname, seznanjamo starše z novostmi, kaj je novega in primernega za njih in njihove družine. Same dejavnosti za najmlajše v mestni knjižnici razvijamo že leta, za starost od nič do 3, ampak predvsem za starost 2+. Se pravi igralne urice, ure pravljic, pravlična gibalnica, lutkovne predstave za najmlajše, te kratke, ne? Druženje mamic, mala risana uganka, imamo mojo prvo knjižnico Kovček za izposojo za najmlajše in zdaj smo se lotili tudi prireditev dejavnosti predavanj za najmlajše od do 1. leta starosti in njihove starše. Naš cikl ima naslov Povezana. Želeli smo povezati družine z najmlajšimi s knjižnico, želeli smo povezati starše in otroke, želeli smo povezati pravzaprav partnerja med sabo, ko dobijo novega družinskega člana in se dinamika družine spremeni. To je zdaj prvič, ko lahko povabimo odrasle, ki zdaj postanejo starše, ne v knjižnico, v neki novi funkciji, ko potrebujejo drugo gradivo, ko potrebujejo drugačne storitve. Kaj zdaj potrebujejo, kaj si želijo, kaj mi lahko ponudimo? Zdaj, vse te družine z majhnimi otroki se rade družijo, predvsem mame za otroki veliko krat vidimo dopoldne, ne, da se srečujejo, izmenjujejo izkušnje. Zdaj smo to nadgradili tudi z predavanji delavnicami. Čas. Kdaj? Zbrali smo zimski čas od oktobra do februarja in sicer dopoldne ob 10. Čas, ko so otroci nahranjeni spočiti, a ne? Čas, da ne posegamo v družinski popoldanski čas, nekako sem mi zdel ta najbolj primeren. Prostor, prireditve smo imeli v dvorani, tapison po tleh, primeren za plazenje, opremili s blazinami, da je dovolj prostora za vozičke, a ne? In skrbno načrtovali. Vse prireditve smo naredili v obliki cikla, izbrali teme, ki jih želijo starši, po katerih sprašujejo, vemo tudi po naših zaposlenih, kaj iščejo. Ne? Izdelali smo celostno podobo in velik podarek dali na oglaševanje. Oglaševanje tako v knjižnici za naše uporabnike, kot tudi izven knjižnici. Na socialnih omrežjih, se pravi povabiti neuporabnike, povabiti tiste, ki zdaj v novem življenjskem obdobju potrebujejo mogoče nove stvari, katerih
niso še iskali v knjižnici ali pa jih mogoče tudi ne pričakujejo, da jih bodo dobili. Tole so naše teme. Šli smo iz najmlajših tem, ki jih želijo, po katerih poprašujejo starši v prvih mesecih otrokovega življenja in potem nekako počas prehajali na tiste teme, ki so za enoletne otroke bolj zanimivi. Danes so aktualne teme masaža, dojenčka, pedokinetika. Vidi se, da so prišli tudi starši z majhnimi otroki. To ni lutka, to je dojenček. Da so že z otroki tudi preizkušali praktično, kar so se naučili, ne novega. Novembra sta bili temi dojenje in pa uspavanke, se pravi, počasi prehajamo tudi že na knjižnično gradivo. Ne? Tudi tematika, mogoče je ta naš sklop tudi neke vrste podaljšana materinska šola, ne? Se pravi, ko že imamo otroke, kako naprej. Tole je naša kolegica Mojca Šemetova, ki je ni več z nami, ker je že vstopila na samostojno pot na tem področju. In potem smo januarja imeli tudi temo branje, se pravi, kako prideti do staršev, da jim bomo lahko tudi povedali, zakaj je pomembno brati, kako brati, a ne, in kako tudi najmlajše nagovarjati. Januarja je bila tema še igre in igrače, ker je to igroteka del naše zbirke, se z igračami precej ukvarjamo in zaključili z uvajanjem goste hrane, se pravi za mačkan nekaj mesecev že stare otroke. Cikl smo zaključili, mislim, da nam je zelo, zelo dobro uspel. V knjižnico so prišli uporabniki, ki jih prej nismo srečevali, prišli so starši z najmlajšimi otroki, v knjižnici so se družili, se med sabo spoznavali, pridobili nova znanja. Zanimivo je bilo, da je prišlo kar nekaj očetov, da so hodili skupaj celotna družina na naša srečanja. Izkazalo se je, da je program primeren, da smo izbrali dobre teme, kvalitetne predavatelje, da je bil čas primerno zbran in da je tudi promocija dobro delovala. Tako da bomo nadaljevali z skrbjo za naše najmlajše, za družine in vabili še naprej starše in najmlajše otroke. Hvala. Lepo pozdravljeni, dobar dan, moje ime je Rok. V uvodu je bilo kar nekaj pravzaprav povedano že o mladih, pa da se ne bom pretirano ponavljal. Ja, mladi so tisti, ki jih mi želimo nekako privabiti v knjižnico. Seveda so do neke mere precej neulovljivi, ampak vseeno je bilo potrebno postaviti nek temelj, neke smernice, nekaj, na kar se lahko pravzaprav oprimemo, ko bomo delali z mladimi, za mlade, načrtovali aktivnosti za njih in z njimi. Pri tem smo se v knjižnici nekako oprli na strategijo Mestne občine Ljubljana, ki je bila izdana, torej to je strategija Mestne občine Ljubljana za mlade 2016-2025. Jaz jo nosim kar pridno, prebivamo s seboj takole, da pač je to nek dejanski dokument, v katerega pa je knjižnica zapisala dve strateški točki. Torej, da bomo do leta 2016 oblikovali nek sklop storitev, ki so namenjene mladim, torej ciljni skupini, tam od 15 do 20, oziroma tudi malenkost naprej, nekje do 25. leta starosti, z namenom povečati njihovo aktivno vključenost v knjižnico. Torej, pripravili bomo neke storitve za neke storitve partnerstva, torej pač sodelovanja na področju sektorja za mlade, torej nekako privabili mlade k sodelovanju. Zdaj, eno izhodišče je seveda to, da mladi v knjižnici lahko dostopajo do nekega znanja, do informacij, torej pač knjižnica kot nek fizični prostor, ki daje gradivo, ki daje informacije,
ki daje možnost uživljanja v neke svetove, torej pač literarne, filmske. To. In pa knjižnica lahko tudi ponuja prostor za delavnice, za tečaje, za informacije. Je lahko pač neka informacijska, digitalna, finančna, audiovizualna, medijska struktura, ki omogoča tudi vso to pismenost. Seveda se je knjižnica nekako pripravila k temu, da bomo aktivno vključili mlade v knjižnico, v knjižnično dejavnost in pa v soustvarjanje knjižničnega prostora. Seveda zaradi tega smo tudi nekako oblikovali smernice za mlade, kot v bistvu izhodišče te strategije Mestne občine Ljubljana, je Mestna knjižnica oblikovala smernice za mlade, ki pa je tudi en tak fizični dokument dostopen na spletu, ki pa smo ga oblikovali tako z mladimi ustvarjalno in izobraževalno povezana MKL oziroma Mestna knjižnica Ljubljana. Zdaj, te smernice so nekako, seveda pač lahko si jih preberete, jaz ne bom veliko govoril o njih, sestavljene tako v nekem uvodu, pa opredelitev ciljne skupine, analiza prak za mlade. Morda bi izpostavil le ta del, torej pač analiza prak dejavnosti za mlade. Že v uvodu je bilo povedano, da dejavnosti za mlade pravzaprav manjkajo v splošnih knjižnicah v Sloveniji, tudi v tujini je tega precej malo, vendar vseeno več kot pri nas. Mestna knjižnica Ljubljana je smernicami nekako začela izvajati nekaj dejavnosti za mlade in z mladimi. Poudarek pa je pravzaprav na tem, da se mladim približujemo, torej, da ne bomo ustvarjali dejavnosti za mlade, ampak z njimi skupaj. To je pravzaprav tisto bistveno, ki želimo mi tudi v smernicah izpostaviti. Zakaj? Ker mladi niso otroci. Za otroke se praviloma prirejajo dogodki. Mladi danes v bistvu nekako se počutijo, da se lahko izrazijo v kulturi, v umetnosti, vendar da so ustvarjajo nekaj, torej da so kreativni. To je pač tisti bistveni in najpomembnejši del. Seveda knjižnica prireja določene dejavnosti, aktivnosti, ki niso vezane izključno na branje, torej pač na nekaj drugega, torej pač lahko je to prostor za igranje družabnih iger, lahko je to prostor za ogled filmskega večera, lahko je to prostor za izvajanje določenih dejavnosti, torej pač z različnimi dejavnostmi, ki se neposredno tudi vežejo na knjigo, torej pač da prirejamo oziroma pomagamo prirejati dogodke, ki niso morda primarno vezani na knjigo, vendar usporedno. Torej pač poskušamo jih privabiti v knjižnico, hkrati pa jim potem tudi podeliti knjigo, jih obogatiti z informacijami tega, kaj knjižnica pravzaprav ponuja. Morda bi v tem zadnjem delu zaključnem pač izpostavil to, kakšne so dobre prakse v Mestni knjižnici Ljubljana za delo z mladimi oziroma za mlade. Torej pač knjižnica organizira nekaj dejavnosti za mlade. V lanskem in že v letošnjem letu smo tako razpisali dva literarna natečaja, so različne bralne skupine, so delavnice, ki so za mlade. Torej, poudarek je na temu, da so dejavnosti za mlade, torej od 15. leta dalje. Mi veliko krat rečemo, da so dejavnosti za otroke in mladino. Poudarek je na tem, da moramo imeti v mislih, da gre to za mlade, torej pač od 15. leta naprej. In to so bile v bistvu pač, se pravi, literarni natečaji, delavnice, bralne skupine, ogledi filmskih večerov, tudi literarni večeri, ki so bili fokusirani v to, da gre v to, za to starostno skupino, torej od nekje 15 do 20 ali 25 let. Torej s tem knjižnica poskuša delati za mlade, in jih pritegniti v knjižnico in, kot sem že povedal, pač pokazati tudi bogatstvo knjižnice. No, drugi del, ki pa recimo ga pač tudi jaz do neke mere izvajam v Trubarjevi hiši literature, pa so dejavnosti, ki jih organizirajo mladi.
Torej, to je pač, na primer, gimnazijsko, ljubljansko gimnazijsko društvo, ki prireja redne mesečne dogodke, so to literarni večeri, filmski večeri, pogovori o aktualnih temah. Nedolgo nazaj smo imeli pogovor o Trumpovi politiki v Združenih državah Amerike. Torej, pač, mlade zanima aktualne teme, želijo podati pač neko svoje stališče in so ustvarjajo. Moja vloga v Trubarjevi hiši literature je pravzaprav v stiku z mladimi ta, da jim pomagam pri organizaciji dogodkov, pomagam pri načrtovanju, pri oglaševanju, v vsebini pa so praviloma sami in to vsebino, kar je najbolj zanimivo, ustvarjajo pač za svoje vrstnike, hkrati pa ustvarjajo tudi za starejše, za druge. Zanimivo je to, ne izključujejo starejših, želijo si jih, želijo tudi njihove povratne informacije. Obrestovalo se je pravzaprav nekako to, da so te dogodki za mlade, ki jih mladi organizirajo, so ustvarjajo tudi precej obiskani. Vedno so praviloma povezali s knjigo in dvorana Trubarjeve hiše na dogodkih, ki jih organizirajo mladi, je polna. Mladi pridejo. In jaz imam dostkrat na dogodkih jasen dokaz tega, da mladi zahajajo, da mladi berajo, da mlade zanima, da niso pasivni, da so aktivni, da želijo soustvarjati. In to je pravzaprav tisto, s čemer mi v smernicah stremimo, torej pritegniti mlade v naše inštitucije, da bodo soustvarili nekaj in da bodo aktivni člani, hkrati pa pač, kot sem že večkrat poudaril to, da jim preko tega pokažemo, kakšno bogatstvo knjižnica je in kakšne možnosti za razvoj v knjižnici vse lahko imajo. Tako, hvala. Zakaj smernice za starejše? Delež starejših 65 let in več je bil na začetku 80-ih let 20. stoletja na ravni 10% in se od 1987 stalno povečuje. Tako je januarja 2016 bilo v Sloveniji 18,4% starejših od 65 let, delež starejših od 80 let je bil 5%. Povečan delež starejših 65 plus in 80 plus v celotni družbi se odraža tudi v konstantnem povečanju starejših med članstvom knjižnice. Navedeni podatki predstavljajo za splošne knjižnice kar velik izziv. Starejši so zelo heterogena skupina. Upokojenci, zaposleni, podjetniki, negovalci, slabotni, ljudje iz različnega kulturnega okolja, starejši prihajajo tako iz urbanega kot podeželskega okolja. Starejši od 65 plus ne pripadajo isti generaciji, ekonomskemu razredu in nimajo istih interesov, potreb in življenjskih pričakovanj. Glavne prioritete starejših pa so, še naprej si želijo živeti doma, želijo biti še naprej aktivni, upokojitev vidijo kot novo stopnjo v življenju, še naprej se želijo ukvarjati s hobiji in gojiti različne interese. Na področju izvajanja storitev in programov za starejše lahko knjižnice prispevajo k razvoju lokalne skupnosti. Tako da spodbujajo pozitiven odnos do staranja in starosti, zagotavljajo informacije in izobraževanje za razumevanje staranja, pospešujejo uporabo knjižnice se strani starejših, zagotavljajo storitve, ki ustrezajo posebnim potrebam starejših, vključujejo starejše v procese načrtovanja pri oblikovanju storitev in programov za celotno skupnost, izkoriščajo potencial starejših kot povezovalca med starejšimi in različnimi generacijami in se povezujejo z drugimi v lokalni skupnosti. Kaj splošne knjižnice že ponujajo starejšim? Pravzaprav zelo veliko. Veliko aktivnosti, ki jih knjižnice pripravljamo za odrasle, so primerne tudi za starejše, vendar z novimi pristopi, metodami, časovno dinamiko in z dodatno usposobljenimi knjižničarji.
Ko se knjižnica odloči za izvajanje storitev za starejše, najprej določi nekaj osnovnih organizacijskih izhodišč. Vključevanje storitev za starejše v program dela knjižnice in v proračun, zagotavljanje fizičnega dostopa do knjižnične stavbe, gradiva in storitev, vzpostavljanje odgovornega odnosa do starejših, uporaba izkušenj in znanj starejših pri oblikovanju storitev in programov, zagotavljanje dostopa do informacij in virov povezanih s staranjem, zagotavljanje storitev glede na potrebe starejših in sodelovanje s ponudniki v lokalni skupnosti. Izpostavila bi uporabo izkušenj in znanj starejših, ker je to v knjižnici najbrž prej izjema kot pravilo. Starejši imajo veliko znanj, ki jih lahko delijo kot prostovoljci v medgeneracijskem sodelovanju in vrstniški pomoči. Ali skupaj s knjižničarji sooblikujejo programe za starejše. Knjižnica razvija različne priložnosti za medgeneracijsko sodelovanje. Opogumlja starejše, da služijo kot povezava med knjižnico in lokalno skupnostjo. In ne nazadnje, knjižnica podpira zaposlovanje tudi starejših sodelavcev. Pri oblikovanju storitev za starejše izhajamo iz 8 temeljnih vsebinskih področij, ki so najbolj pogosto navedena v strokovni literaturi in najbolj celovito vključujejo interese večjega dela populacije starejših. Delo in karjera, načrtovanje financ, zdravje in dobro počutje, uporaba sodobne tehnologije, posredovanje informacij in stiki v lokalni skupnosti, kreativnost, vseživljenjsko učenje in medgeneracijski programi. Izpostavljamo medgeneracijske programe, ker so ta hip tako zelo modni, da pravzaprav ne moremo mimo tega. Sožitja med generacijami se je treba učiti in naučiti. Interakcija s starejšimi pomaga otrokom in mladostnikom razumeti različne vloge, ki jih imajo ljudje tudi, ko so stari. Medgeneracijski programi ne zajemajo vedno starih in mladih, ampak tudi odrasle različnih generacij. Knjižnica oblikuje programe, kot so druženje v knjigah, izobraževalne programe, prostočasne programe, kulturno in zgodovinsko sporočilne programe, ki vključujejo starejše kot vir spominov, zgodb, posebnih znanj in kulturne tradicije. Najnovejše raziskave na področju zdravja možganov in staranja so pokazale, da je interaktivno in medgeneracijsko igranje različnih iger za starejše zelo koristno. Pa še primer ene dobre prakse. Jeseni in pozimi se je v knjižnici Bežigrad odvijal zelo, zelo preprost medgeneracijski projekt Prepletimo zimo, ki je povezal uporabnike vseh generacij. V knjižnici so se odločili za oblikovanje skupnega izdelka odeje. Ko smo projekt oglaševali na srednjih šolah, je kar nekaj dijakov za nostalgijo omenjalo, da jih je kvačkanja ali pletenja učila njihova babica in med njimi so bili tudi fantje. V projektu so pridno sodelovale knjižničarke. Prepletimo zimo je klasična oblika kreativnice v knjižnici. Saj so udeleženci različnih generacij delili znanje in pripomočke, knjižničari pa so imeli vlogo usperjevalcev in udeležencev. Če preskočimo na druge smernice, to so smernice za brezposelne, v projektu Linking Job je 7 partnerjev, 6 splošnih knjižnic in ena ustanova na področju izobraževanja odraslih prijavilo projekt v program Erasmus, strateška partnerstva v izobraževanju odraslih. MKL je prvič nastopala v vlogi koordinatorja mednarodnega projekta. Zadali smo si 3 izhodišča. V knjižnicah primanjkuje učinkovitih storitev za brezposelne, ki bodo resnično imele vpliv na vsakdanjo življenje ciljne skupine. Ker ustreznih znanj za delo z brezposelnimi v knjižnicah primanjkuje, so knjižničari izpostavljeni kot druga ciljna skupina in med obema ciljnima skupinama je seveda jasna povezava, saj je izobraževanje zaposlenih v knjižnicah vedno izobraževanje za uporabnike. Glavni produkt projekta je e-priročnik, ki je poleg izvirnika v angleščini preveden v vse partnerske jezike. Slovenska verzija je objavljena na naši spletni strani.
Brezposelni so raznolika ciljna skupina, zato je pomembno, jo je pomembno natančno opredeliti in oblikovati različne storitve in aktivnosti. V primeru projekta Link in Jobs smo vsi partnerji iz 7 različnih držav prepoznali 7, bi rekla, skupin brezposelnih. Dolgotrajno brezposelni, starejši brezposelni, manj izobraženi, ženske, migranti, ljudje s posebnimi potrebami, prvi iskalci zaposlitve. Partnerji smo izvedli 32 učnih aktivnosti za 350 udeležencev brezposelnih. V priročniku je natančno popisanih izbranih 14 učnih aktivnosti, glede na obliko aktivnosti, ciljno podskupino, ozadje, to je potrebo po izobraževanju, cilje, izobraževalni proces, trajanje aktivnosti, število udeležencev, učna gradiva in priporočila. S temi podatki upravljene učne aktivnosti so uporabne takoj. Kot primer dobre prakse bi omenila zelo unikatno učno aktivnost za brezposelne, to je karierni coaching, ki ga v MKL izvaja Borza dela. Mimo grede, lansko leto je Borza dela praznovala že 20. obletnico delovanja. Coaching izvajamo že 5 let. V letu 2016 je bilo izvedenih 373 individualnih srečanj za 131 različnih posameznikov. Seveda veliko več boste o kariernem coachingu izvedeli pri kolegici Liljani Pahor, ki vodi našo borzo dela. Knjižničari so druga ciljna skupina v projektu, za katero je bil oblikovan model strokovnega usposabljanja. Model je uporaben za vse evropske knjižnice in ustanove, ki se ukvarjajo z izobraževanjem odraslih. Glavni poudarki programa so značilnosti izobraževanja odraslih, nova znanja, razvoj učnih metod, znanja in kompetence za računalniško in informacijsko pismenost, nova znanja za razvoj podjetniške miselnosti, uvedba uspešnih storitev in njihova promocija v splošni knjižnici. Zasnova modela izobraževanja je modularna, vsaka posamezna knjižnica vzame oziroma prilagodi svojim potrebam tisti del, ki ga pač potrebuje. Skrajšano verzijo modela smo že preizkusili v učnem centru MKL v letu 2016. Če zaključimo prvi sklop, vabljeni k prebiranju in uporabi smernic za ciljne skupine uporabnikov. Drugi sklop se navezuje na 2 izhodišči evropske večjezične politike. Zaščita bogate evropske jezikovne raznolikosti, ko znanje jezikov služi kot most do drugih ljudi in kultur, ter promovira medsebojno razumevanje. In promocija učenja jezikov, ko naj vsak državljan dobi priložnost za pridobitev znanja vsaj 2 tujih jezikov. Najprej se v knjižnici srečamo z gradivom, v tem primeru tujejezični, ki ga ponujamo svojim uporabnikom, da si pridobijo ali nadgradijo svoje jezikovno znanje, ter tujcem, ki prihajajo k nam iz različnih okolij. Kako ga pridobivamo, obdelujemo in promoviramo, nam bo povedal Miro Tržan, vodja službe za pridobivanje in obdelavo gradiva. Kako vidna in prepoznavna je lahko knjižnica pri neformalnem in priložnostnem učenju tujih jezikov za različne ciljne skupine, bo povedala Špela Šubic-Zalezina, vodja središča za samostojno učenje. Kako je videti preplet gradiva v tujih jezikih, učenje tujih jezikov, predstavitev kulture in zgodovine neke druge države, kako širimo obzorja in premagujemo predsodke, ter kako in s kom sodelujemo, bo predstavil Marko Lakovič, vodja prireditvene dejavnosti v knjižnici. Lep pozdrav. To
To točko začenjamo s prikazom tujejezičnega gradiva v naši zbirki kot enega od vidikov jezikom prijazne knjižnice. Ne domišljamo si, da je naša knjižnična zbirka z vidika tujega gradiva zgledna oziroma da predstavlja dobro prakso, pač pa je bila ta priložnost aprila v MKL tudi priložnost za nas, da se sami ozremo na to vprašanje, si ga predočimo in postavimo nekaj elementov, s katerimi bi lahko ocenili, kakšna je vrednost tega gradiva v zbirki oziroma kako doseči dobro prakso oziroma jo v knjižnici izboljšati. V naši zbirki, ki obsega okoli 1,700 milijona enot, je 12% zbirke obsega tujejezično gradivo, okoli 200 tisoč enot knjižničnega gradiva. Vse to gradivo ni možno umestiti v skupino tujim jezikom prijazne knjižnice, ker je večina strokovnega gradiva v tujem jeziku v knjižnično zbirko umeščena po sili razmer, ker na tematike iz teh naslovov običajno niso na razpolago v slovenskih izdajah in je 64% strokovnega gradiva v tujih jezikih tovrstnega. Jezikom pod naslovom jezikom prijazna knjižnica bi lahko uvrstil 76% tujega gradiva v naši zbirki, ki predstavlja leposlovje in leposlovje. Teh enot je 15,000, se pravi 15,000 enot knjižnične zbirke je iz področja jezikoslovja. Zanimivo, da je ta skupina knjižničnega gradiva v tujih jezikih bistveno večja od gradiva, ki je v tej zbirki v slovenskem jeziku. Ena od redkih, kjer je taka razlika smiselna in upravičena. Medtem, ko imamo v knjižnični zbirki izmed tujega gradiva 12% takega, ki spada v skupino leposlovja. Knjižnična zbirka iz področja jezikoslovja je v naši knjižnici razporejena v te navedene skupine, ki so v prostem pristopu izločene in vzpostavljene uporabnikom v prostem pristopu za lastno izbiro, po teh skupinah, ki so prikazane tle, razporejene pa so po obsegu zaloge v knjižnični zbirki. Vidimo, da imamo gradiva iz angleškega jezikoslovja v naši knjižnični zbirki največ, oziroma je slovensko gradivo sledi, če se štejemo tudi gradivo slovenskega jezikoslovja za tujce. Slovarji so iz tega izločeni in predstavljajo pomembno skupino, sicer pa ostali sledijo, tako kot prikazuje ta tabela. Predstavili smo si podatke o prirastu v treh letih za te skupine, skupno zalogo in seveda podatke o izposoji in obratu kot eden pomembnih vidikov ocenjevanja zbirke. To sem že preklopil na naslednji prikaz iste tematike in sicer tokrat razporejen glede na uporabo gradiva v teh skupinah. Vrstni red se premeša. Ugotovimo, da je naša zbirka najbolj aktualna za skupino jezikoslovja v italijanskem jeziku, za italijanščino. Zelo zanimiva je skupina glede uporabe slovenščine za tujce in potem sledijo skupine, kot prikazuje ta tabela. Obrat knjižničnega gradiva v skupini za jezikoslovje bistveno presega povprečje
kot ga knjižnica dosega glede obrata knjižničnega gradiva v celoti. Ta je poprečno 3,1, pri gradivu iz jezikoslovja opazimo nadpoprečno uporabo, šele v zadnji polovici te razvrstitve so skupine, ki ne dosegajo poprečja, v to skupino spada tudi gradivo iz slovenskega jezikoslovja. Druga skupina gradiva, ki ga bi ga lahko umestili v skupino tujega gradiva, je knjižnična zbirka leposlovja, med katere uvrščamo tudi skrajšene izdaje, ki so nekako mestna skupina med jezikoslovjem in leposlovjem, namenjena oboji ciljni skupini uporabnikov. Ta je v naši zbirki tudi najbolj obsežna. Sledijo pa skupine leposlovja v jezikih, kot je tu navedeno, po vrstnem redu glede na obseg zbirke. Če preklopim na vrstni red po uporabi knjižnične zbirke, se vrstni red nekoliko spremeni. Vidimo pa, da je sama uporaba leposlovja v tujih jezikih povprečna, oziroma bi lahko ocenili podpovprečna, če je povprečje 3,1 in samo leposlovje v angleščini dosega povprečje. Ostale skupine izkazujejo podpovprečno uporabo. Ta okoliščina je jezljiva, zato smo si ogledali za to priložnost bolj podrobno stanje leposlovja v jezikih južnoslovanskih narodov oziroma iz bivših republik, leposlovja v hrvaščini, srbščini, bosanščini, ki je v tabeli o uporabi nekje najnižje. Podroben pogled pa pokaže, da novo gradivo, se pravi te kolone, predstavljajo leto prirasta, leto dotoka v knjižnico, dosega upravičeno uporabo, upravičuje nakup in pridobivanje gradiva za to skupino. Hkrati pa ugotovimo, da starost gradiva potem uporaba bistveno upade in dosegamo podpoprečne rezultate obrata glede na celoto. To hkrati pomeni, da so te skupine podvržene večjemu, hitrejšemu zastaranju, ker imajo zanesljivo manjši krog uporabnikov in je ta specifika za uporabnike leposlovja v tujih jezikih posebna. Zadnji vidik tujim jezikom prijazne knjižnice so v zbirki MKL posebne zbirke, kot jih imenujemo. To niso zbirke, ki bi po knjižničarskih standardih dosegale naziv posebne zbirke, ki predvidevajo 5000 naslovov v posebni zbirki, pač pa so posebne zato, ker nastanejo iz res posebnih priložnosti, v posebnih okoliščinah in s posebnimi pogoji uporabe in delovanja. Trenutno so aktivne, aktualne v naši zbirki te tri, albanski kotiček z gradivom v albanščini in za albanski jezik, okno kitajske, ki ga poznate tudi nekatere druge knjižnice iz istih pobud, kot se je to zgodilo pri nas pred 10 leti, in povsem nova nizozemska zbirka. Značilnosti teh zbirk so v primerjavi s prej predstavljenimi te, da je njihova prihodnost veliko bolj nezanesljiva, kot pa so zanesljive skupine prej predstavljene, ker je uporabnost
gradiva v teh zbirkah, tisto zagotovilo, ki upravičuje in nakup in skrb za te zbirke. Medtem ko so te navedene nastale na posebno pobudo, ki jo knjižnica sprejme zato, ker želi biti v svojem okolju aktivna in se odzivati na te pobude iz okolja, ne glede na to, ali bo pobuda dejansko dolgoročno vzdržala in prinesla rezultate, kot je predvideno. Posebna zbirka se imenuje tudi zato, ker jo ne oblikujemo z ozko tematsko skupino. V takjo zbirko vključimo različne tematske skupine, ki bi sicer v prostem pristopu ležale drugače. Želimo na istem mestu uporabnikom ponuditi čim več gradiva in čim več informacij, v tem primeru na temo izbranega jezika oziroma kulture in zgodovine iz tega jezikovnega področja. Ključno pri vzpostavitvi posebne zbirke so ciljne skupine. Namenjena je seveda uporabnikom, ki že sicer obiskujejo knjižnice in so zainteresirani za kulturo, ki jo posebna zbirka prinaša. Še bolj pa z vzpostavitvijo posebne zbirke ciljamo na uporabnike, ki jih prepoznamo v našem okolju, pa so slabi uporabniki knjižnice in jih želimo s vzpostavitvijo take zbirke v knjižnico pridobiti. Da bi taki zbirki zagotovili neko prihodnost, z pobudnikom sklenemo dogovor, v katerem želimo doseči neko kontinuiteto pridobivanja novega gradiva, dopolnjevanja zbirke, v sodelovanju s pobudnikom tudi, da s pomočjo pobudnika pridobimo pomoč pri promociji take zbirke, ker vemo, da zbirka ni vzpostavljena iz direktne potrebe iz okolja, ki bi jo narekovali uporabniki, ampak je vzpostavljena na pobudo, da bi to dosegli. Zato je intenzivna promocija ključni element pri taki zbirki. Uspeli smo jo organizirati v eni od njih, v zbirki Okno Kitajske, tudi iz srečnih okoliščin. In na tej točki predajam besedo kolegicam, ki bodo to tematiko razvile še z drugimi vidiki. Jaz bom pa začela kar z vprašanjem. In sicer, ko govorimo o mestni knjižnici Ljubljana, na kateri sadež naprej pomislite? Duško? Ja, tokrat se bo zgodba začela malce druge, in sicer pri jabolku. Tole slastno rdeče jabolko je v bistvu tudi simbol nagrada, ki ga je prijela mestna knjižnica za priznanje, za prispevek k večjezičnosti, ki je bila že prej omenjena. V skladu z evropskimi smernicami namreč, a ne, naj bi vsak državljan Evrope govoril poleg svojega še dva tuja jezika. Mimo grede, da vas še naučim, a ne, ker ne morem svoje pedagoške kože, jabolko se pa reče manzana po špansko. Se pravi, nagrada, priznanje je tudi nekako botrovalo k današnjemu prispevku. V začetku bom se malo dotaknila te res interdisciplinarnega področja, ki vključuje nekako knjižnično dejavnost, jo povezuje s pedagoško-andragoškim delom in se je predvsem skušala osredotočiti tudi na dejanske primere z prakse, ob koncu pa, če bo ostalo še kaj časa, pa razmišljali o teh modelih, kako se jih pa lahko prenaša tudi še naprej.
Zdaj, danes je bilo že kar nekajkrat omenjeno, da knjižnica predstavlja tudi en prostor, v katerem se lahko združuje res veliko različnih aktivnosti. Če naprej pomislimo tisto ožjo, ne, delo z gradivom, promocijo branja, tujezične zbirke, ena zadnja računalniško opismenjevanje, dostop do e-gradiv, dostop do tujezične strokovne literature. Močno je prisotna v knjižnici tudi izobraževalna dejavnost od takih klasičnih oblik, kot naprimer tečaji, krajše izobraževanja, delavnice, ki so bolj praktično usmerjene, računalniško opismenjevanje, pa ne nazadnje moramo omeniti tudi učni center, v katerem se izobražujemo na mi zaposleni in pa seveda enega od treh servisom, ki je namenjen uporabnikom za samostojno učenje. Vse to je prostor in priložna za učenje tujih jezikov. Bi pa na koncu omenila še tudi seveda našo prireditveno dejavnost. Prej je bilo omenjeno, da se, ko se učimo o kulturi oziroma ko se učimo tujih jezikov, se seveda učimo tudi o kulturi. Ne? Vse te aktivnosti torej so hkrati priložnost tudi za učenje tujih jezikov. Zdaj, kar se pa tiče samega pedagoško-andragoškega polja, pa velja spet nekatere zakonitosti. Gre seveda za neformalno učenje, kar pomeni, da je to neko dopolnilo tisti obvezni šoli. Tako tudi naši uporabniki to jemljajo in če se skušam navezati malo na roka prej in mlade, ja, mladi se ne radi neformalno pri nas izobražujejo. Ne? Tako da so naši uporabniki, predvsem predšolski otroci, prva triada še nekako, kar se tiče aktivnosti v tujih jezikih, potem pa spet, ko zapustijo redno izobraževanje odrasli, starejši odrasli, pa vse do, ne vem, 80-letnikov, ki se še vedno učijo. Značilnost druga je tudi priložnostno učenje, kar pomeni, da se posameznik znajde v neki situaciji, ki ga pripelje do tega, da se začne nekega jezika tujega učiti. Potem pa verjetno to priložnost učenje nadgradi, ga začne tudi bolj strukturirano načrtovati in takrat potem pride do nekega bolj poglobljenega, daljšega učenja, ki lahko rezultira tudi vse življenjskem učenju. Za naše programe je značilno, da lahko potekajo v skupini ali pa posamezno. Posameznik se v bistvu sam odloča, lahko tudi prehaja iz ene oblike v drugo. In pa, kot sem že prej omenila, organizirano samostojno učenje ponujamo vsem, ki mogoče doma nimajo dostopa do opreme, ponudimo jim gradivo in pa ponudimo jim mogoče kakšen nasvet v zvezi z sistematičnim učenjem tujega jezika. Nekaj prej sem že omenila o publiki. Za otroke prirejamo predvsem tečaje tujih jezikov, delavnice. Te delavnice so interaktivne in so namenjene potem tudi različnim starostnim skupinam. Za najmlajše so to v glavnem bolj dinamične oblike, gibalne, učenje jezika skozi pesem. Za malo starejše pa so to delavnice, ki se navezujejo na ljudsko izročilo, znanstveno, poljudno znanstvene, naravoslovne vsebine in pa mogoče tukaj pa je nekaj navezave na redno šolsko delo. Osnovno šolci namreč upravljajo tudi bralno značko v tujem jeziku in kolegica v knjižnici Polje pomaga pri izvajanju nemške bralne značke. To je pa v drugi in tretji triadi. Ne. No, za odrasle to področje tudi najbolj poznam, zato bo mogoče malo daljša predstavitev. Za odraslim pa res ponujamo raznovrstne oblike, res pestre možnosti.
Nekaj se navezuje tudi na to prej omenjeno računalniško opismenjevanje, uporabnike usmerjamo na spletne vire za učenje tujih jezikov. Najbolj klasične oblike so na primer so tečaji, ki potekajo v knjižnici dr. France Škerl skozi celo leto, tečaji tujih jezikov za odrasle. Dopolnjujejo z razno vse dejavnosti z projekcijami filmov. Potem sem sodi tudi branje poezije v tujem jeziku, delavnice in konverzacije in pa so tudi sklopi delavnic, ki jih povezuje bodi si vsebina, lahko pa tudi sam način dela, kot naprimer Vesela šola, kjer gre bolj za neke logične uganke, zgodbica la Sherlock Holmes in je učenje tujem jeziku porinjeno nekako v zadje, čeprav dejansko uporabniki vse skozi govorijo v angleškem jeziku. Delavnice skozi pesem so ena taka priložnost za medgeneracijsko povezovanje oziroma ko lahko neka rdeča nit nekega načina dela poveže tako otroke kot tudi odrasle. Zdaj bi pa predstavila še tri primere, na kakšen način lahko te cikle sklopov povežemo. To so bile recimo delavnice Sam na pot, kjer smo učenje tujih jezikov angleščine, hrvaščine, italijanščine povezovali še z delavnico načrtovanja poti in pa Google Street View-ja. Z delavnicami latinščina za vsakdanjo rabo smo se priključili praznovanju obletnice Mone in na ta način prispevali tudi nekaj k temu obeleženju. Vesela šola sem že omenila, cikl delavnic, ki se je izvajal v angleščini in smo ga potem tudi prenašali po naši mreži knjižnic. Sedaj pa ga izvajamo tudi še v drugem jeziku. Tukaj s temi modeli dejansko odpiramo prostor, da se povezujemo tudi z drugimi deležniki. To so mogoče priložnosti, ki jih še premalo izkoriščamo. Ko imamo mi en model, ga dejansko lahko prenašamo, se povezujemo tudi z ustanovami, ki mogoče na prvo žogo ne pomislimo, da se tam tudi dajo odvijati razno razne aktivnosti. Zdaj za na konec bi pa vas samo še vprašala, če se je mogoče kdo izmed vas zapomnil, kako se reče špansko jabolko? Manzana, odlično. Ocenjujem, da vas je več kot polovica uspešno odgovorila. Hvala. Še en lep pozdrav vsem v mojem imenu. Jaz bom govoril prav o projektu, ki smo ga poimenovali na začetku Svet med nami. Vemo, da se evropski prostor in seveda tudi ves svet globalizira, spreminja in tudi pač slovenski prostor, ne glede na to, da smo mi dost demografsko, dost homogena država, smo imeli v zgodovini te svoje multikulturne epizode, spomnimo se Avstro-Ogrske, kjer smo živeli v multikulturni državi, spomnimo se naše bivše domovine Jugoslavije, kjer je bila prav tako zaznamovana z multikulturnostjo. In seveda te naše najnovejše epizode, ki pač jo doživljamo kot samostojna država, seveda v okviru širše skupnosti Evropske unije. In zdelo se nam je prav, da nekako tudi pri nas, glede na to, da se tudi pri nas kot posledica nekih demografskih trendov in migracij in seveda preseljevanja ljudi zaradi pač iskanja zaposlitve, lotimo tega problema in smo začeli s projektom Svet med nami. Zdaj poteka to praktično že sedmo leto. Začeli smo takole s tednom, ali tukaj vidim, da je Aleš malo pomešal letnice, nič hudega. Začeli smo s tednom grške kulture v letu 2011, tako da
Nekako to je se začelo poskusno na zelo manjši pač vsebinski in pač skupni obliki, ki je potem z leti seveda naraščala. Zdaj, kako se lotevamo tega izbora, teh letnih predstavitev? Ta izbor poteka tako, da v bistvu na podlagi teh naših sodelovanj in stikov sodelujemo seveda s številnimi veleposlaništvi, sodelujemo s številnimi društvi, seveda kot javna knjižnica sodelujemo s številnimi javnimi ustanovami, Univerzo v Ljubljani, ministrstvi, tako da teh sodelovanj je ogromno in ta sodelovanja predstavljajo tisto osnovo, na katerih smo gradili te projekte. Zdaj, v okviru tega projekta Svet med nami smo vedno ta prvo izhajali iz tega, da se obračamo na veleposlaništva posameznih držav in preko njih potem na te skupnosti teh tujcev, ki so si pač našli svoj dom v domovini. To so posamezna društva, to so lahko posamezniki in preko tega seveda tudi z Univerzo v Ljubljani, s posameznimi oddelki, filozofske fakultete, ekonomske fakultete, ki so pač v tem sodelovanju videli svoj izziv in nekako svoj način, kjer bi tudi oni lahko pač širši javnosti predstavili svojo pač dejavnost, ki jo izvajajo v okviru univerze ali kakršnega koli društva. Nekako, mi smo jim nekako okno v to dostop do te širše javnosti. Kot sem rekel, projekte rastu s tednom španske kulture, kasneje indijske kulture, tednom kitajske kulture, francoske kulture in tednom irske kulture, ki ga pripravljamo za december leta 2017. Projekt se je nekako tako prijel, da v zadnjem obdobju v tedenskem ciklusu dogodkov predstavimo približno 50 dogodkov. Zdaj, zelo težko je, recimo, če vzamemo sam primer teden francoske kulture. Vsekakor je jasno, da je težko predstaviti tako kompleksno kulturo, kot je francoska, s 50 dogodki. Zato je potreben res tist dogovor pač ali z veleposlaništvom ali z Univerzo v Ljubljani, da se izlušči pač tiste najbistvenejše. Seveda je podarek na bralni kulturi, glede na to, da smo knjižnica, literaturi, promociji knjige, branja. Vendar seveda je projekt zastavljen širše in so tudi različne družboslovne teme zajete v to. Tako da med temi 50 dogodki, ki se poprečno zgodijo v tem tednu, to je običajno je to v prvem tednu meseca decembra, predstavljamo tako različne razstave, strokovne predavanja, jezikovne tečaje. Seveda tudi s tem promoviramo naše gradivo v tujih jezikih. Zdaj, kateri so te cilji projekta, ki sem jih že prej bežno omenil? Predvsem kulturno zbliževanje in spoznavanje drugačnosti. Vemo, da pač določene države v evropskem prostoru so zaradi svoje kolonialne dediščine, pač zgodovine, pozicije. Recimo, ne moremo se primerjati z Veliko Britanijo, Francijo, Španijo, Nemčijo, kjer je pač ta multikulturnost prisotna že desetletja, stoletja, lahko rečemo, zaradi te kolonialne dediščine ali pa zaradi ekonomske dediščine. Ampak vseeno pač tudi naša družbena struktura in nacionalna struktura se spreminja. Zato želimo pač s tem nekako premagovati kulturne razlike in predsotke. Seveda tudi pri nas so razlike v urbanih prostorih, v neurbanih prostorih. Pač tuje kulture niso enako dostopne, enako poznane vsem in to je naša želja, da pač predstavljamo te kulture na nek tak, kako bi rekel, primeren način,
tudi ciljna skupina pač tega projekta ni omejena na določeno strukturo prebivalstva. Imamo dogodke za otroke, dogodke za starejše, dogodke za pač vse starostne skupine. Tukaj je malo razčlenjeno, kakšne vrste dogodkov prirejamo. Recimo v tednu francoske kulture je bilo približno 20-25 dogodkov, od 50 je bilo posvečenim literarnim dogodkom. Imeli smo strokovne in potopisna predavanja, okrogle mize, razstave, izobraževalne delavnice, filmske projekcije, dogodke za otroke, kot sem že omenil. Zelo dobro smo sodelovali z Ministrstvom za kulturo Francije. Preko Ministrstva za kulturo Francije smo dobili dovoljenja za projekcije francoskega filmskega programa, ki smo ga lahko izbirali po lastni želji. Imeli smo na sporedu dokumentarne, igrane filme, filme za otroke. Tako da ta sodelovanja so nekako postala tudi mednarodna. Nekako prihajamo s tem preko seveda veleposlaništev v stik tudi s temi pač tujimi ustanovami, ministrstvi, kakorkoli. Takole je recimo z ilustracijo izgledal otvoritveni večer tedna španske kulture s flamenko plesom, s špansko glasbo. Zdaj, s kom vse sodelujemo? Veleposlaništva posameznih držav, kot sem omenil, v prvi vrsti z univerzo v Ljubljani, različnimi kulturnimi društvi in drugimi ustanovami, Ministrstvom za kulturo Republike Slovenije in seveda s posamezniki in tujci živečimi v Sloveniji. Ne. Včasih smo prav presenečeni, koliko tujcev dejansko živi v Sloveniji. Ne. Recimo v primeru Indije si ne bi nikoli predstavljal, da v Sloveniji živi skoraj 400 Indijcev. Tako da presenetljivo in tudi želja teh posameznikov, pač, ki so si v Sloveniji našli svoj dom, je presenetljiva, kako želijo pač podarjati svojo kulturo ali pa pokazati, kako spoštujejo to, da so bili sprejeti in da smo jih mi sprejeli med se in jim omogočili pač neko novo življenje v popolnoma drugačnem kulturnem okolju. Otvoritveni del tedna kitajske kulture. Zdaj mogoče še par besed o stroških in obsegu projekta. Zdaj stroški so minimalni, predvsem zaradi sodelovanja in skupnih interesov sodelujočih. Jaz sem v osnovi, seveda projekt je skupen, delamo ga skupaj s kolegi, široko zastavljen, ne mogoče, da bi to en sam posameznik to počel. Ampak v osnovi sem izhajal iz tega, da je treba poiskati interese teh sodelujočih skupin, ne? Interes, kot sem prej omenil, filozofske fakultete, da njihovi oddelki predstavijo pač svojo dejavnost pri nas, tako da praktično vsa predavanja, strokovna, projekcije dobimo pač preko tega sodelovanja, dobimo brezplačno. Recimo čist ilustrativno bom povedal, recimo koliko nas je prišel ta zadnji projekt Teden francoske kulture, recimo vseh 50 dogodkov, ki so se zvrstili v sedmih dneh, ne, pač omejeni smo na teh 7 dni, ker pač je v osnovi bil projekt tako zastavljen in nekako tudi časovno se nam zdi, da je najbolj optimalno, da ne bi zadeve preveč razvlekli. Seveda smo omejeni z našimi prostorskimi danostmi, omejeni smo pač številom prostorov naših knjižnic, kjer se te dogodki izvajajo. Zdaj, dogodke izvajamo praviloma v vseh območnih knjižnicah, pa v določenih krajevnih knjižnicah, ki imajo pač prostorske danosti, kjer je to možno. Zdaj, stroški so znašali, recimo, je zelo ilustrativno, no, za vseh teh 50 dogodkov, tam okrog 1000 evrov, plus brošurca, ki jo bomo videli potem, ki je pač spremljevalni del vsega tega dogodka, ki se tiska v nakladi, jo bomo pogledali, se tiska v nakladi 3000,
Se pravi, stroški so dejansko res zanemarljivi za, za 50 dogodkov. V bistvu narediti tako dosti odmeven medijsko in tudi pač odmeven projekt pri naših uporabnikih. Ne. Takole izgleda ta brošurca, tiskamo jo v 3000 izvodih. Takole se običajno se naredi takle uvodnik, pa uvodnik v, o, pač o smislu tega našega projekta, pa uvodnik o, o, pač o, o posamezni državi, ki jo predstavljamo v, v, v projektu. Zadevo pač tudi sami oblikujemo, postavimo, tako da zadeva zgleda tako. Tudi fino je, da nam ostane pač določen dokument o, pač o, o tej naši dejavnosti. Tako da tudi z oblikovalskega stališča je dosti lično narejen izdelek. Ne. Vidite, če bežno preletite naslove, nekako skušamo zajeti pač določene zgodovinske teme, umetnostne, sociološke, zelo, zelo široko. Zelo zanimivi so tudi taki dogodki, kjer pač pride recimo tako kot zgodba o čaju, kulturi pitja čaja, kjer, ali pa podobne zadeve, razne delavnice, kjer se ljudje dejansko lahko seznanijo pač tudi s temi tujimi demonstratorji, ki pač določene, ki predstavljajo določene teme. Seveda imamo polno, seveda tudi naših strokovnjakov, fotopisna predavanja, filmske projekcije. Program za otroke. Zdaj, seveda, program za otroke ni primerljiv z tistim programom, ki je za odrasle, pač procentualno tam 10-15% dogodkov je za otroke. Pač seveda ciljna publika je, je vseeno pretežno odrasla. Zdaj, mogoče bi kot zanimivost bi navedel še tole težave pri načrtovanju projekta. Zdaj, ena, kot sem že omenil, je časovna omejenost projekta. Druga je recimo, ki je zelo ilustrativna pa zelo zanimiva, bom omenil recimo par primerov, občutljive oziroma neprijetne zgodovinske teme. Jasno je, da vsak narod, vsaka država ima tudi neke temne plati svoje zgodovine. Zdaj, praviloma se temu nekako izogibamo, ne bi nekako tendenciozno ali pa namerno izpostavljali določene zgodovinske teme. Ne vem, kot če bi primer, če bi delali tedne ameriške kulture, zdaj provokativno forsirati neke vietnamske teme ali kakorkoli, ne vem, če ima to kakšen smisel. Treba je seveda upoštevati tudi ta ideološke in kulturne razlike, ki so med posameznimi narodi. Pač imamo drugačno tradicijo demokracije, tolerance. To je zelo, včasih je zelo občutljivo. No in kot en primer tak, recimo smo imeli v okviru tedna kitajske kulture, profesorca Istenič iz filozofske fakultete, ta dogodek je bil zelo odmeven, no, tudi medijsko, ta problemček je nastal, je imela pač strokovno predavanje, čisto kulturološko, brez vsakečnih provokacij o Tajvanu. Ne. In seveda kitajsko veleposlaništvo je spremljalo do potankosti totalen program, vsaka beseda jim je bila zelo pomembna, in v tekstu pač te profesorce, ki je pač predava na Slovenski univerzi, so jo zmotile, pač, so jih zmotili pač določeni termini, določene pač besedne povezave v zvezi s Tajvanom in so začeli izvrševati še pred dogodkom samim določen pritisk na to profesorico. Zdaj zadeva je, jaz sem seveda se vmešal, in nekako skušal zglediti zadevo, ne, in tudi objasnil jim, da so pri nas
da je demokracija in pač drugačna tradicija in zdaj akademska svoboda univerze in da ne more v bistvu posegati v delo profesorja, ki predava neko kulturološko predavanje v tuji državi, v svoji državi. Tako da je bilo na momente je bilo zelo občutljivo, no, in nekako je bilo že na tem, da bi Kitajci sredi projekta izstopili, so zelo ideološko obremenjeni, no, ampak smo nekako potem zgledili te zadeve. Ne. Tako da včasih je treba biti zelo takten do enih, do drugih. Pač ta profesorica se je upravičeno čutila užaljeno, ker se je nekdo pač predstavnik določene ustanove, ki je gost v naši državi, vtikal v akademsko svobodo pač tistega predavanja, katerega je ona želela predstaviti. Ne. Tako da, v glavnem treba včasih biti zelo obziren, zelo previden, zelo takten. Včasih se treba tudi obrniti na mogoče ministrstvo za zunanje zadeve, urad varuha človekovih pravic, za mnenja, za nasvete, tako da to so pač tiste drobne črne plati do tega. V 95% so pa to zelo pozitivne izkušnje in ta sodelovanja, ki ostanejo, ki s kateri ohranjamo pač tudi v prihodnosti, so potem spodbudna tudi za naše sodelovanje v naprej. Z vsemi temi veleposlaniški, seveda tudi z drugimi, recimo veliko sodelujemo z Rusi, recimo, ali pa z Američani, pa nismo recimo še v tem smislu sodelovali. Ni to pogojeno s tem, sodelujemo z raznimi pač veleposlaništvi. Zdaj, kjer imamo še nekaj oglaševanju, pač, kot sem omenil, ta brošurca, napovednik prireditev, spletna stran MKL, mediji, lokalno oglaševanje. Sam še tale prihodnost projekta, vsebinsko obogatenje programa, širiti sodelovanje s sorodnimi kulturnimi ustanovami, tudi mednarodnimi, kot sem prej omenil, pa predstavitev tujih kultur, kar je osnovno sporočilo projekta, pa predvsem to premagovanje rasnih in kulturnih predsodkov ter ksenofobije ter poudarjanje spoštovanje do drugačnosti. To bi bilo to, jaz se vam zahvaljujem, pa če bojo pol kakšno vprašanje, bom z veseljem povedal. Hvala predavateljem prvih dveh sklopov za predstavitve. Naj se mi prosim vsi predavatelji, še manjkajoča dva pridružite na odru za vprašanja. In seveda spoštovano občinstvo vabim k besedi. Mikrofone moramo imeti pripravljene. In izvolite. Prosim, slišali ste nekaj zanimivih, nekatere bolj poznate, nekatere manj poznate. Vi so več ali manj kratki, zato lahko za kakšna nadaljne informacije vprašate kolege, ki so se zdaj tukaj zbrali, da bodo strumno odgovarjali na vaša morebitna vprašanja. Zdaj, ura, oprostite, je 10:50, kar pomeni, da smo se razbudili in da lahko postavljate tudi vprašanja ali pa vprašate za določene dodatne informacije. Ja? Ne vem, mikrofon bi moral nekje biti, ne? Ja? Kdo ima mikrofon? Ni mikrofona. Ni mikrofona. Se upravičujem, potem pa kar če ostanete, pa če prosim vprašate. Ne, sem mislila, da imamo mikrofone.
Pozdravljeni, Tina, zbogolika čezemske knjižnice. Mene mogoče še veliko stvari me nagovorilo, no, ampak ravno razmišljamo, da bi tudi mi uvedli tale albanski kotiček, pa bi prosil, če lahko mogoče kaj več o tem povete, kje ste nabavljali gradivo, na kak način, kako ste to izvedli, no? No, nekaj pa tudi uporabnikov. Albanski kotiček je nastal na pobudo albanske ambasade. V dogovoru z njimi so nam zagotovili izhodiščno zbirko, v nadaljevanju pa ni bilo več sodelovanja z njimi in smo za prirast v tej zbirki prepuščeni sami sebi. Obdelava je relativno zahtevna zaradi jezika. Pomagali smo si tle v največji meri z kopiranjem bibliografskih zapisov iz tujih baz podatkov, ki so iz okolja, kjer jezik poznamo. Sicer smo pa navezali stik s parimi posamezniki, Albanci, ki jezik poznajo in smo jih prosili za pomoč pri obdelavi. Drugo vprašanje pa je seveda promocija zbirke, uporaba zbirke. Tu kakih koristnih informacij nimam. Spet smo tu bili potem prepuščeni sami sebi in svoji iznajdljivosti in to je pač potem usoda zbirke, če ne uspemo navezati še kakih drugih povezav in pomoči v zvezi za uporabo zbirke. Še kdo? Kr. Ja, izvoli, kolegica Barbara. Jaz bom zdaj tudi čisto konkretno vprašala, kaj ste pridobili, kaj Kitajcev, kak je s Kitajci? Kitajsko zbirko okno Šanghaja v zvezi z zbirko, govorimo o promociji, ne to učenje naših ljudi kitajsko, ampak kak je z njihovo skupnostjo ali družkom, ali kaj, da ste vam nekaj uspelo? Če kaj oni prihajajo, ali kaj koristijo, ne vem. Če je kaj uporabe zbirke, oziroma če se je povečal obisk teh priseljencev tle, ki jih opažamo, jih prepoznamo v našem okolju, ni mogoče reči. Se pravi, sama zbirka ni prinesla organizirane oblike sodelovanja z temi skupinami. Če so to posamezniki, z razlogi, ki jih nismo evidentirali. Lahko pa računamo na nje, ker so pa aktivnosti v zvezi s to zbirko pogoste in smo v zvezi s to zbirko še najbolj dejavni. Pač pa zbirka privabila tudi veliko naših uporabnikov. Ja, mogoče bi pa kolegica Marjeta Kamenšek, vodja knjižnice Šiška, ki je med nami, mogoče kaj na to temo rekla. Izvoli, Marjeta. Ja, jaz lahko povem, da organizirane oblike s Kitajci pač nimamo. Ja, zdaj. Organizirano prihaja so pač precej kinetična skupnost, da ne in nekako samo za dost, mislim, izdi v tem. Imamo to v načrtu, seveda, posamezniki pa pripravljamo. Ja. Mi imamo to zbirko okno kitajske. Gradivo je v kitajščini. Ja. Jaz bi tudi dodala. Ja, mi imamo v knjižnici Šiška z namenom to zbirko okno kitajske, ker imamo kolegico, ki govori kitajsko in tudi vodi te tečaje. In čez nekaj dni, 24. v ponedeljek, dobimo obisk direktorja in še 4 knjižničarjev iz šanghajske knjižnice. Pridejo k nam, tudi k vam, ne, najbrž. In to sodelovanje kar lepo poteka. Je pa tako, ne, Kitajci so zelo zaprta skupnost, ne. Oni otroci hodijo sicer normalno v šolo, ne,
ampak potem se več ali manj ne družijo, bi rekla, razen med sabo. Ne? In so tako zelo zaprti in jih je pa veliko, jih je pa zelo težko nagovoriti. Izvoli, Mare. Ne, se v bistvu je Simona ravno to povedala, kar sem jaz hotel povedati. Kitajci so zelo specifični, specifične njihove skupnosti, kjerkoli na svetu so, so nekako sami se getoizirajo. Ne vem, če kitajska skupnost v San Francisco, ki ima stoletno tradicijo, najdete Kitajce, ki praktično ne govorijo angleščine, pa so rojeni v San Francisco. To se pravi, da jih je treba gledati v tem kontekstu. Kitajci so posebni. No? Izvolite. Mogoče bi samo dodala, vaše vprašanja so pokazala, kje moramo delati naprej. Namreč ni dovolj, da kupiš zbirko v tujem gradivu. To je šele prvi korak. A ne? Ko pa to narediš in se odločiš, da boš neko zbirko v tujem jeziku gradil, potem pa pride na vrsto, pred nas bom rekla, služba za delo z uporabniki. Takrat je pa treba uporabnike obvestiti, da to imaš, in promovirati, in obveščati, in seveda jih povabiti, in uspešno privabiti v knjižnico. Glede kitajske zbirke bi pa jaz rekla, da sploh ni namenjena Kitajcem. Jaz mislim, da je kitajska zbirka namenjena Slovencem. Ne? Ker to je pač zbirka gradiva, ki jo Kitajci lansirajo v Evropo, torej načrtno, mislim, iz njihovih, bom rekla, kulturnih, zgodovinskih, ne vem, in jezikovnih, pa tudi političnih nenazadnje nagibov, širjanja svoje kulture po svetu. In mi to tako tudi moramo sprejeti. Jaz mislim, da je en precejšen del te zbirke tudi v angleščini, tako da sem prepričana, da so seveda Slovenci tisti, ki jih moramo nasloviti pri promociji te zbirke. Kar ne pomeni, da Kitajci ne bi smeli uporabljati, ampak namen te zbirke je gotovo ta. Prav tako, kot je recimo težava pri albanski zbirki. Ne? Vemo, da so tudi Albanci posebna skupina, zagotovo jih imate na vašem koncu, verjetno blizu toliko kot mi tukaj v Ljubljani. Ne vem, koliko so povezani pri vas ali koliko so pri nas. Vse to je treba ugotoviti. To je del posla informacijske službe knjižnice. S tem se moramo ukvarjati. Kot MKL bi lahko to delali skupaj, se pravi, da bi za vse naše enote imeli skupno pač to promocijo iskanje uporabnikov, približevanje uporabnikov. Seveda pa tudi je stvar odločitve, kje take zbirke so. Ali so razmeščene po enotah, ali so na enem mestu in podobno. Ker tukaj je veliko vprašanj. Pri nabavi smo šele na začetku. In obdelavi. Hvala. Če smem samo še jaz dodati, zdaj okno Kitajske... Stan pa okrog se obrn. Hvala. Reč gremo, dve stepnice. Zdaj, kar se tiče okno Kitajske, ja, je v fizični obliki postavljen v Luci Šiška, ampak hkrati obstaja pa tudi zbirka v elektronskem okolju. In zdaj, v tisti elektronska verzija okna Kitajske je pa bolj namenjena Kitajcem. In jo tudi ponujajo pač tistim partnerjem, kjer recimo so že fizične zbirke, tudi brezplačen dostop in tam noter je pa poudarek predvsem na dnevnem časopisju in serijskih publikacijah. In tisto pa je namenjeno Kitajcem, ki pa živijo nekje v tujini. Ne? Recimo, mi promoviramo tudi to zbirko, ampak zdaj jaz nisem še nobenega odziva strani Slovencov videl, ampak glede na statistike uporabe se pa zadeva očitno uporablja. Torej, oni promovirajo po nekih drugih poteh, prav to elektronski dostop. Očitno imajo neko dvopartitno varianto. Okay, hvala, Aleš. Prosim. Še naprej. Zdaj smo se mičken ogreva, ne? Lahko pridemo od gradiva k uporabnikom, ne? Tako. Zdaj smo se pogovarjali o gradivu, zdaj bi se pa mogoče kaj v uporabnikih.
Kako vidite vi pri vas ciljno skupino mladih, recimo v vaših knjižnicah? Kje imate največ problemov? A lahko kakšne te probleme v skupnih projektih tudi razrešujemo na slovenskem nivoju? Tako je pa z družinsko pismenostjo v slovenskih knjižnicah. Ja, prosim, izvolite. Mene pa bolj zanima tale brezposelne skupine, kako se vi z njim ukvarjate, kaj je o tem priročniku in kako sodeluje tale borza dela. A pride kdo od njih vam predavati, ali kako je s tem? Borza dela je naš servis. To je servis Mestne knjižnice Ljubljana, ki deluje že 20 let v mestni knjižnici, prej v knjižnici Otona Župančiča. Vodi ta servis kolegica Liljana Pahor. In je to servis, ki je namenjen posredovanju informacij tako za brezposelne, kot tudi deloma za delodajalce. Ima celo vrsto izobraževalnih aktivnosti, ki so namenjene brezposelnim, od takih čist enostavnih, kot je kako se pripraviš na intervju pri delodajalcu, kako se oblečeš, kako zbereš barve, do recimo coachinga, ne, ki je pa taka že zelo zahtevna oblika komuniciranja med dvema človekoma. Tako da ja, mi delamo zelo intenzivno, že vrsto let, zato smo bili tudi koordinator v tem mednarodnem projektu, ker so bile še, kot ste videli, države, pripadniki, iz partnerji iz Avstrije, Bolgarije, Romunije, Irske, Finske in Litve. Zelo raznolika skupina, zato imate noter recimo ciljno skupino ženske, ki pri nas ni problematično, v Bolgariji pa Romuniji pa zelo. Pa imate imigrante, ki pri nas pravzaprav sploh niso neka detektirana ciljna skupina, pa so na Finskem in v Avstriji zelo močna ciljna skupina brezposelnih in sploh prebivalcev. Ne. Tako da, ja, te smernice prinašajo od nacionalnih raziskav do modela izobraževanja za knjižničarje, do zelo, bi rekla, uporabnih primerov učnih aktivnosti, ki jih lahko vsaka knjižnica uporabi takoj. Ne. Dostopno je v slovenskem jeziku, tako da, ni, mislim, tudi z tega stališča ni problem za prevajanje kakšne terminologije.